Novo ime domače glasbene scene je skupina Fallen Division, David pa z mano, zdravo. Ja, živjo. Ste novince ali ne? No, smo novinci, kar se tiče trenutne zasedbe, drugače imamo pa že vsak posameznik nekak že nekaj, v bistvu, kako bi rekli, da se ukvarjamo z glasbo že nekaj časa. Ste skupina, še vas na kratko predstaviš? Smo skupina, spravo petčlanska zasedba, v bistvu na dveh kitarah imamo Nikolaja Bautka, na drugi kitari je potem Andraž Hojnik in na bas kitari in na bobnih sta Andraž Mehle in Max Hrastar in pa jaz malenkostno na vokalu pa občasno na klavirju. Sedaj tudi avtorsko ustvarjate, koliko materiala ste že pripravili? Pripravili smo v bistvu za nekaj polovico album materiala, ustvarjamo še naprej, se pravi, imamo plano nek album. Je pa tole prvi singel v bistvu, tako da imamo nekaj za pokazati, v kakšni smeri gremo, je sicer balada, ne bo vse balada, ampak smo se odločili za ta posnetek, da gre prvi ven. Namreč v eter je priplul Labod. Tako je. Kot si že omenil, rock balada, ljubezenska balada bi tudi lahko rekli. Ja, v bistvu, ja, zdaj ta komad govori, nekako je tako razdeljen na segmente, zapravo v verzu slišimo, kako je v bistvu ta neka faza nekega prebolevanja v bistvu. Ne, lahko je to zveza, lahko je sam tako izguba na splošno nos. Prebolevanje, potem refren je že v bistvu neko tako iskanje rešitve, kako bi rekel, je vse v povezavi s tema. Ne. Oba predrefrena, ki jih pa slišimo, pa že govorite o tem nekem novem začetku, kako pač vidiš neki, ne veš kako do tja prideti in tako. Tako da potem prije nek skupak, neka taka balada lepo, da se povezuje med sabo. Ste pa Labodo nadeli še video podobo? Smo in v bistvu cilj videa je, da nekako pokaže razmerje med dvema osebama, v bistvu v neki tako bolj temačni sceni pokaže en karakter, ki je v bistvu sam, tako nekaj pogreša, nekaj mu manjka. V drugi sceni sta pa v bistvu je isti karakter z drugo osebo, ki ima neke take vesele spomine, no, prikazane, po čem nekako ta karakter hrepeni, v bistvu si tega želi. Labod je vaša ta prva v radijskem etru. David, kakšni izzivi pa so pred vami? Zdaj, izzivi so tako. Prvo je seveda izdaja albuma, potem pa se začnejo, da bi začeli filjati neke dvorane, v bistvu, da dobimo svojo množico, to je glaven cilj, ne kot band, da je ljudem glasba všeč, tako jo ustvarjamo, to je glaven cilj. Bomo pa sedaj v etru zaslišali vašo ta prvo, zato David, si Labod? Tako, uživajte. Spim, hočem spata celo noč bedim. Zbledela misel me lovi, gledam temovce v tvojih oči. Zdaj odkrivam novi svet, novo srečo, ljubezen zaživet. Vidim žarek sonca, vidim senco konca, rabim tvoj nasmeh, daj povej mi, zdaj povej mi, prosim, kaj rabim, da odklenem ti srce, naj kot Labod ti dvorim, potegnem zvesto iz neba, ljubezen iz srca za naju dva. Zdaj razmišljam o poteh, ki pognale so mi solze v očeh. Ko že mislim, da živim, rabim da odklenem
daj povej mi prosim, kaj rabim, da odklenem ti srce. Naj kot labod ti dvorim, potegnem zvezdo iz neba, ljubezen iz srca za naju dva.